Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v družbi z Jezusom. Tudi tokrat je z nami poseben gost. To je docent dr. Andrej Šegula, predstojnik katedre za pastoralno in oznanjevalno teologijo Teološke fakultete v Ljubljani. Lepo pozdravljeni, dobrodošli, gospod profesor. Lep pozdrav tebi in vsem gledalcem. Danes je zelo pomemben dan, zelo pomemben praznik svetega tridnevja pred Veliko nočjo, Veliki petek. Kaj razmišljate danes? Kakšno so vaše razmišljanje pravzaprav v tem dopoldnevu, ko smo se dobili tako? Veliko razmišljam o Velikem petku, ker se mi zdi, da je to prelomnica v zgodovini odrešenja. Do Velikega petka spremljamo Jezusa na križevem potu. In to je pot, ki je tako blizu človeku. Toliko trpljenja, pa padcev, pa Veronika, pa Simon iz Cirene, toliko človeških elementov. In pa smrt. Tudi smrt je človeku blizu. In zato vidim tukaj prelomnico, ker če bi se danes zgodovina ustavila, bi rekli človeško. Ampak za kristjane se zgodovina ne ustavi na Veliki petek. Živimo v veri velikonočnega jutra in če lahko spremljamo Jezusa do danes, trpljenje, smrt, je malo težje prestopiti tisti prak in verovati, da je res ustal. Če ni ustal, potem je vse zaman, pravi apostol Pavel, ampak mi verujemo, tako da vidim današnji dan kot ogledalo našega življenja, hkrati pa odskočna deska za našo vero. Na Veliki petek na Kalvariji v Jeruzalemu se je takrat zgodilo pravzaprav tisto najbolj bistveno, kar je prineslo vsakemu človeku, ki želi sprejeti Jezusa Kristusa za svojega osebnega gospoda in odrešenika, obilje za njegovo življenje, za vsa področja njegovega bivanja, za tukaj in tudi za večno. Vse te zanimive in najbolj koristne zamenjave so se zgodile prav na Jezusovem križu. Res je, ker to je izraz največjega darovanja, ko daruješ življenje. Se spomnim pred leti v Asiziju, ena študentka vprašala, a si ni mogel Bog izmisliti lepšega odrešenja za človeka. Pa sem rekel, vzemi list papirja in zapiši svoj scenarij, kako bi ti odrešila človeštvo. 3 dni sem mi dal, čez 2 uri pride nazaj pa pravi, križ je edina pot, da lahko nekdo izkaže ljubezen do konca, tako kot je Bog po Jezusu Kristusu izkazal to ljubezen do vsakega človeka. Torej, ljubezen do konca, to pomeni, da vsakega človeka, ne glede na to, kje se nahaja, na kakšnem duhovnem nivoju, da tako rečem, Bog gleda nanj z ljubeznijo. Tudi ne glede na njegove grehe, ne? Točno, ker Bog je vedno k nam obrnjen. Mi smo tisti, ki se obračamo levo, desno ali pa nekateri celo s hrbtom proti Bogu. Ampak njegova ljubezen je tako velika in ne dela razlik. On nas je poklical v življenje, on nas je ustvaril, on nas ima rad in pa kot zadnje neverjetno spoštuje našo svobodno voljo. Omenili ste predavanja v Parizu. Morda tudi sedaj, kaj ste sedaj počeli v Parizu, kajti v teh dneh ste se vrnili, ne? Za praznike sem v Sloveniji, sem pa na mednarodni izmenjavi Erasmus, to je v prvi vrsti za študente, ampak tudi za profesorje in pa za uslužbence na fakulteti. Gre za to, da razširimo obzorje. Ko vidiš življenje zunaj, način dela, način poučevanja, raziskovanja, se ti kar odprejo nova obzorja na eni strani. Po drugi strani pa tudi svoje delo začneš drugače vrednotiti, ga znaš umestiti v neki mednarodni prostor. Zato mi je tujina vedno taka bogata izkušnja, če si odprtega srca in pa duha. Pa tudi sicer je teološka fakulteta zelo povezana s svetom, ne?
Zelo. Nasploh težimo za tem, da smo v tej mreži, ker to je eno veliko bogatstvo, ne nazadnje. Ne? In mnogi naši profesori smo študirali v tujini, kar pomeni, da ko se vračaš za eno tako mednarodno izkušnjo in mislim, da če govorimo o nivoju teološke fakultete, lahko govorimo tudi z tega vidika, da smo profesori, ki imamo en tak mednarodni pogled. Kako bi se nam vi sami predstavili na kratko? Kakšna je vaša duhovna pot? Kdaj, kako se je začela? Prihajam s Ptuja in ko pogledam na svoje življenje, mogoče zdaj v zadnjem obdobju, želim prebujati eno hvaležnost. So obdobja v življenju, ko se ti zdijo stvari same po sebi umevne, pa niso. To, da sem bil rojen v taki družini, starši, sestra, da smo se tako razumeli, da je bilo tako prijetno vzdušje, to ni samo po sebi umevno. Posebej, ko skozi življenje vidiš drugačne zgodbe. In sem zato neverjetno hvaležen domači družini. Potem pa širše okolje, odraščal sem na Ptuju, kjer delujejo bratje minoriti in tam bi lahko rekel, da sem našel svoj drugi dom. Tam sem ministriral in preživel veliko svojega prostega časa tam. In tako bi rekel, bolj neformalno kot formalno sem vstopil v ta duhovni svet, ker veruk je formalna zadeva. Moraš priti tja, se začne ob uri in se konča čez 45 minut. Tu pa je šlo za eno tako druženje, bil je en krog prijateljev, ministrantov, mladih pozneje, ki smo skupaj odraščali in odkrivali in življenje in to duhovno plat življenja. In če gledamo, letos bo 40 let, kar sem šel v samostan, v malo semenišče, takrat so bile razmere še drugačne. Drugačen način razmišljanja, ne nazadnje obstajala še so mala semenišča, srednja šola in tako sem se dejansko ob bratih minoritih navduševal obliko svetega Frančiška Asiškega. Mislim, da sta to dve stvari, ob kateri sem potem naredil tisti odločilni korak v svojem življenju in šel na pot redovništva in pa duhovništva. Ko me kdo vpraša, kako si se odločil, mi je vedno težko govoriti, ker to ni človeško dejanje. To je Božji klic, ki te pokliče in kakor je za nekoga, ko sreča nekoga, ki se je odzval na ta klic, malo misteriozno pa skrivnostno, tudi svoj poklic tako doživljam. Ker če gledam svoje vrstnike, pa če bi bil jaz tisti, ki bi klical, bi verjetno kakšnega prej poklical kot sebe. Ampak Božja pota so skrivnostna in o vseh teh okoliščinah sem se podal na to duhovno avanturo. Ko omenjate domačo izvirno družino, gotovo vam je ta dala največjo doto za vaše življenje, kaj ne? Dobro sem poznal vašega pokojnega očeta Alojza, ki je bil izjemen človek, dobričina, po drugi strani pa za zmeraj mi bodo ostajale njegove besede. Namreč, ko je pogosto ministriral in sodeloval pri sveti maši duhovnikom, že tudi sedaj kot ostareli gospod, je po vsaki maši v zakristiji zmeraj dejal, kako? Pa smo bogatejši za eno mašo. Pa smo bogatejši še za eno sveto mašo. Ja. Kaj vam pomeni sveta maša na vaši duhovniški poti, upravljanju vaše duhovniške službe? Vendarle je to poleg profesure tisto osrednjo, kar kot duhovnik počnete, ne? Bogu hvaležen za ta dar duhovništva in jemljem duhovništvo oziroma dar svete maše kot središče svojega poslanstva. Najprej sama sveta maša, ki ni teater, ni gledališče, ni igra, je daritev, je Evharistija. In pa sveta maša je tudi priložnost za oznanjevanje. In te dve stvari tesno povezujem. Rad sem z ljudmi, rad sem med ljudmi,
Po drugi strani pa se kdaj zgodi, da tudi z veseljem darujem kakšno mašo sam. To se zgodi redko, ampak se mi zdi, da se lahko takrat še bolj ustavim ob tistih stvarih, ki me nagovorijo, ali je to Božja beseda, ali je kakšen del, kakšna molitev, ki se me dotakne. In mislim, da je to tisti trenutek, ko zaživimo svetopisemske besede, da smo vzeti izmed ljudi in postavljeni za ljudi. In tu je tisti trenutek, ko ne more vsak stopiti za oltar pa darovati svete maše, ampak si poklican za to, da daruješ in si postavljen pred ali pa med ljudi, da daruješ tudi zanje ali pa v njihovem imenu. In mi je res to ena taka dragocenost. Vse se zgodi kdaj, da zmanjka časa, da se bi res pripravil ali pa, ampak meni veliko pomeni molitev pred mašo, da pridem pravi čas v cerkev, da se lahko jaz umirim in pa veliko molim tudi za vse tiste ljudi, ki pridejo k maši. Se mi zdi, da v tem duhovnem svetu, da si pridemo naproti. Ali je ta vaša posvečenost, torej maziljenje, svetokrizmo, ko ste bili zaznamovani kot duhovnik na veke, je to ostalo v vas kot nekaj, kar pač je, ali vedno znova razmišljate o tem, da nimo morda pred vsako sveto mašo, kaj to pomeni sedaj, ko stopam pred oltar, da sem tukaj v vlogi pravzaprav Kristusa, ne? Kot duhovnika me spremlja ta misel, ti si duhovnik vekomaj. Pomeni po maziljenju, ti si duhovnik vekomaj. Recimo tudi tisti, ki so zapustili duhovništvo, ti si duhovnik vekomaj. In da je to res, recimo duhovnik, ki zapusti duhovništvo, še vedno lahko nekoga spove v smrtni nevarnosti. Čeprav več ne opravlja duhovniške službe, ti si duhovnik vekomaj. In tu se mi zdi, da je to tisto izhodišče, ki te spremlja. Po drugi strani pa, kar me dela močnega na tej poti ali pa na poti duhovništva, pa to, da se nisem sam izbral, da se nisem sam naredil za duhovnika. Si poklican, si posvečen in si v službi. In včasih mi to celo pomaga, da se razbremenim. Ne? Ker če bi bil samo jaz, zdaj pa moram jaz tem ljudem nekaj povedati, zdaj pa moram jaz, ne vem, tega bolnika opogumiti. Ne. Jaz tako, kot sva mi dva molila pred oddajo k Svetemu Duhu, kličem Svetega Duha, da bi v tistem trenutku bil najboljše orodje v njegovih rokah. Pred pridigo, ne to, kar jaz ne vem veliko, ampak kar hoče Bog tem ljudem, ki so pred mano povedati. Jaz bom govoril, tudi če bo treba neumnosti, jaz bom govoril, če je to tvoja volja. Mislim, da je bil papež Janez 23. papež Dobri, ne? Ali kako se je imenoval, ki je na začetku zelo resno jemal to svoje poslanstvo papeža, ne? In potem ga je menda v sanjah angel varuh opozoril, ne jemlji se tako zelo resno. Ne? Ja, točno. Dejansko ljudje morda preveč mislimo nase, ne? In premalo prepuščamo Bogu. Ob tem se spomnim tudi na bruseljskega nekdanjega nadškofa Danielsa, ki je tudi tako na pol humoristično pripovedoval, je rekel, polno skrbi je imel, ker to zahodna Evropa, pa cerkev, pa škofija in vse to. Je rekel, zvečer sem šel v kapelo pred Najsvetejše in sem Jezusa vprašal, Jezus, čigava je škofija? Tvoja ali moja? Pa je rekel Jezus, ja, moja. Je rekel, potem pa ti čez noč skrbi za njo, ne samo čez noč, skrbi za njo, jaz pa grem spat lahko noč. Se mi zdi, da je to odlična prispodoba, odnos duhovnik do svojega poslanstva ali pa še potem škofije, papeži. No, ko ste prej omenili pri predstavitvi tudi, da ste lep del svojega življenja preživeli med manjšimi brati minoriti, pomeni, da vam je sveti Frančišek blizu. V glavnem ga poznamo, pa vseeno, kaj je bilo pri vas tisto, kar vas je prepričalo, da ste vse zapustili in šli? V prvi vrsti je to njegova preprostost. In v vseh teh letih sem svetega Frančiška spoznaval v globini. Pomeni, ko nekdo sreča svetega Frančiška, to je 13. stoletje,
malo dobi tako podobo romantičnega svetnika, rad je imel naravo, rad je imel živali, ptički in tako naprej. Ampak to ni samo sveti Frančišek, ne. Sveti Frančišek je živel en tak poglobljen odnos z Bogom. Ne nazadnje sprejel je stigme Kristusove rane. Pomeni, da je bila zaveza med Frančiškom in Bogom in Jezusom Kristusom res globoka, do bolečin, do krvi. In bolj, ko sem odkrival to njegovo radikalnost in pa to resnost v odnosu do Jezusa, do Boga, me to vedno bolj prevzemalo. Ker človek v vsakdanjem življenju ali pa v tem svetu dobi občutek, da če se bo odpovedal temu svetu in šel za Gospodom, da bo nekaj izgubil, da bomo pač prikrajšani, da ne bomo več imeli toliko od življenja. Ampak to je navidezno. Tistim, ki je to uspelo, potrjujejo, da Bog daje svojim zvestim 30-terno, 60-terno, 100-terno povračuje. Tako da sveti Frančišek, njegova preprostost in pa ta radikalnost, poglobljen odnos z Jezusom Kristusom. Prav danes, ko razmišljamo o Jezusovem trpljenju, nekako najbolj intenzivno in se poglabljamo v njegove rane, ko ste omenili stigme, pomeni nekaj takega se lahko pojavi ali pa Bog daje le tistim verjetno, ki gredo do krvi, kot ste dejali, z Jezusom v globine njegovega življenja, njegovega trpljenja. Ko razlagam ljudem ta pojav, ponavadi rečem, da je to Jezusov podpis v meso, v dušo človeka. Ne, dam prispodobo, mladi gredo na sprehod, mladi zaljubljeni skozi gozd, pa je toliko ljubezni v njem, da bi rad celemu svetu znano, da je zaljubljen in vzame nož in zareže v drevo srce in napiše noter, ne vem, kratice in pusti neko znamenje oziroma neko sled te ljubezni. In ista zadeva, veliko globlja, je v odnosu človek, Jezus Kristus. Gre za podpis. Pomeni, jaz ne bom rekel, da gre v osnovi za neko duhovno popolnost strani človeka, najmanj, ampak gre bolj za tisto odprtost, pripravljenost, ko odpreš ali pa vse pripreš vrata svojega srca, da lahko Bog dela v tvojem življenju. In pri nekaterih svetniki, pater Pij pa sveti Frančišek, se je podpisal, da bi ne toliko za ti ljudje so bili tako sveti že za časa svojega življenja, ampak da bi bilo to sporočilo tudi za nas. Kje je glavni problem, da ljudje tako težko doživljamo in razumemo na sebi ali pa v sebi to neizmerno ljubezen Boga do vsakega človeka? Bog je noro zaljubljen, velikokrat beremo, ki je v kakšnih duhovnih spisih, duhovnih pisateljev, Bog je noro zaljubljen v vsakega človeka, ne glede na to, kakšen je, ne? Ključni problem tega je, da mi imamo težavo sprejeti resnico, da nas je Bog že odrešil. Mi smo odrešeni. Mi smo že v tej ljubezni. Po krstu smo vcepljeni v skrivnostno Jezusovo telo. Jezus je glava, mi smo udje. Recimo v primerjavi z vzhodnimi verstvi, tam moraš slediti nekim korakom in če boš res sledil, boš napredoval. Ne? Mi smo ljubljeni. Mi smo ljubljeni, ne glede kakšni smo. Bog nas ima rad. On nas noro ljubi. Mi pa smo še vedno v tej zakonitosti tega potrošniškega sveta. Jaz moram nekaj narediti, da si bom zaslužil. Jaz moram nekaj vložiti, da smem pričakovati. In mogoče je tukaj en ključnih problemov tudi našega duhovnega življenja, ker jaz mislim, da moram zdaj, ne vem, zmoliti toliko rožnih vencev, da me bo Bog imel še rajši. Če me ima Bog do konca rad, 2 rožna venca več ne bosta povečale njegove ljubezni. Lahko pa spremeni molitev moje srce, da bom jaz drugače začel gledati na Boga, da bo moj odnos z Bogom
drugačen in posledično odnos tudi do bližnjega, ne nazadnje tudi do samega sebe, ker mnogi imajo danes problem imeti rad tudi samega sebe. Ampak glede na vprašanje, jaz mislim, da problem je to sprejemati zastonjsko ljubezen. On me ima rad in če jaz padem v to ljubezen, se lahko svobodno čutim ljubljenega in svobodno ljubim. Tu smo sedaj zadeli tudi prvo, glavno, največjo zapoved ljubezni, ljubi svojega Boga z vsem srcem, svojo dušo, vsem mišljenjem in svojega bližnjega, kakor samega sebe. Dejali ste, da mnogi imajo ali pa imamo težave z ljubeznijo do samega sebe. Verjetno ni človeka, ki bi samega sebe popolnoma sprejemal. Kaj menite? Ja, jaz veliko krat odgovarjam na vprašanje, pogovorno rečemo, kako si? Dobro. Na kaj se nanaša to dobro? In ko tako razmišljam, kvaliteta našega življenja je odvisna od kvalitete odnosov, ki jih živimo. In zopet smo pri teh istih odnosih. Do Boga, bližnjega, samega sebe. Ker svet, v katerem živimo, veliko težo daje na odnosu do bližnjega. Tisto do presežnega ali ignorira ali se naredi, kakor da tega ni, in pa potem do samega sebe. In po mojem, če hočemo imeti zdrave odnose do bližnjih in do samega sebe, je pogoj, da živimo v zavesti Boga presežnega. Zakaj? Jaz lahko živim z nekom, ki mi gre na živce, pa mi skače po živcih, pa ga ne prenesem, in kaj se takrat zgodi? Ta človek je lahko v osnovi zelo dober, pa ima 5 ali pa 10% stvari, ki mene moti, in se tako zagledam tiste napake, da vidim še samo napake. Če gledam z Božjimi očmi na bližnjega, gledam drugače. Kako? Začnem, tudi njega Bog ustvaril in poklical v življenje. Tudi za njega hoče Bog, da je srečen. Tudi za njega Bog želi, da izpolni Božjo voljo. In ko jaz tako začnem o svojih bližnjih razmišljati, jaz nimam več takih problemov, ne bom rekel, da jih nimam, ker še vedno ostajamo ljudje z svojimi lastnostmi, ampak veliko lažje sprejemam bližnjega pod tem zornim kotom in posledično tudi sebe. Mene lahko pri meni samem motijo določene stvari, ampak če jaz rečem, Bog me je ustvaril, Bog me neskončno ljubi, in če imam kakšno napako, ima verjetno tudi ta napaka neko sporočilo prvi vrsti zame. Pravzaprav se bomo več ali manj, dokler bomo na zemlji, vedno ukvarjali s tem, ne? Bo pa potem lepo v nebesih, v večnosti, ko bomo živeli v tej popolni ljubezni, ko ne bo več nekih pomislekov, preprek do drugih, ne? Ampak bomo vse brezpogojno sprejemali in ljubili, ne? Ko me čakam, tisti trenutek, ko bo vse tisto, kar danes rečem, ne vem, dvomim, padlo, in takrat bo kristalno čisto, jasno. Danes gledamo v zrcalo, nejasno, tam pa bo kristalno čisto in iz obličja v obličje, ne? Točno, kot piše Božja beseda. No, ko ste prej omenjali vaše pridige kot duhovnik, oznanjevalec, pridigar, kako pridigate? Kakšno je vaše vodilo pri oznanjevanju? Že na fakulteti, ko spodbujam bogoslovce, jih spodbujam k temu, da poskušajo miselno se stopiti in se približati ljudem. Poskušati razumeti ali pa vstopiti v svet, v katerem živijo ljudje, ki so pred nami. Prvič. Drugič, vedno izhajam iz Božje besede. Božja beseda. Kar pomeni, da se sam z njo ukvarjam, prebiram, pa molim. Imamo svetopisemsko skupino, kjer se vsak torek pripravljamo na nedeljski evangelij. Pomeni, bolj kot je oznanjevalec prežet z Božjo besedo, s tem duhom, potem tudi lažje oznanja. Ker pa je pridiga ne samo razlaga Božje besede, ampak tudi upoštevanje ljudi, ki jih imaš pred sabo. Mi temu rečemo aplikacija, da to,
kar je vsebina Božje besede, poskušamo prevesti v svet, v katerem živimo, se mi zdi tukaj tisti veliki izziv, da ljudje začutijo lepoto Božje besede ali pa da začutijo, kaj sploh Jezus hotel povedati. Ne? In da jim potem vržem kot kost kakšno možnost, kjer bi oni lahko živeli ali pa uresničili to Božjo besedo. In to, kar sem rekel, jaz se zavestno želim umakniti, zato da bi lahko Bog spregovoril po meni. Vse mi vedno to ne uspe, ampak da spregovori, ker to, kar Bog želi povedati, ni vedno o človeških kategorijah uspešnosti. To se lahko zgodi, da jaz pridigam in če sem res na razpolago Bogu, da bom imel na koncu pridige slab občutek. Pa ni bilo tako, kot sem si predstavljal, da bo, ali pa da ne bo čisto tako. Ampak mogoče pa je Bog želel tudi to mojo nerodnost ali pa šibkost izkoristiti za to, da je pri tisti maši nagovoril nekoga, za katerega jaz sploh ne vem. Enkrat vem, da sem imel eno pridigo, kjer sem se res mučil. Težko mi je bilo, težko sem razlagal evangelij. Nek primer sem začel, ki mi sploh ni šel v kontekst. In na koncu pravim amen, rečem amen. Po maši pride en mlad k meni, je rekel: Andrej, veliko krat sem te poslušal, ampak tako kot me je danes nagovorila tvoja pridiga, me še ni nikoli. Če je bila takrat potrebna taka pridiga, da sem se jaz tako slabo počutil in da nagovorila njega. Bog deluje na svoj način, ne? Tako. Ali imate kakšne skrivne pomočnike pri pripravi vaših pridig, pri oznanjevanju, pa tudi sicer v življenju? Imate kakšne posebne priprošnike, vzornike, kakšnega svetnika denimo? Zdaj v zadnjem obdobju, zdaj ko sem v Parizu, sem imel priložnost poromati v Ars, arškemu župniku, prvič v življenju. Čeprav mi je bil ta svetnik, sveti Janez Vianney, vedno blizu. Glede na to, da smo že pred leti dobili življenjepis pri založbi Ognjišče, če se ne motim, sem prebral in mi je bil zelo simpatičen na svoj način. Vsi svetniki, ki so po eni strani ali pa človeško mali, nesposobni, pa jih Bog na drugi strani naredi velike, me vedno nagovarjajo. Mati Terezija, pa sveti Janez Vianney. In ja, taki svetniki, ki dovolijo, da Bog dela velike stvari po njih. In ti me nagovarjajo in ti so mi blizu. Del študija magisterij ste naredili v Bruslju na Mednarodnem inštitutu za pastoralo in katehezo. Doktorirali pa ste leta 2006 v Ljubljani. Tema doktorata je bila pokorščina, zaobljuba pokorščine. Zakaj ravno ta tema? Pokorščina je zanimiva tema za današnji čas, v katerem živimo. Svoboda, marsikdo lahko dela, kar hoče. Pokorščina je antipod vsega tega. In glede na to, da sem bil 15 let v vzgoji kot vzgojitelj, 5 let v malem semenišču, pomeni srednješolci, in potem 10 let z bogoslovci, sem sam sebi velikokrat postavil vprašanje ob 3 zaobljubah, kako danes mlademu človeku spregovoriti o pokorščini. Nekdo, ko prihaja iz sveta, ko lahko počne, ko lahko gre od doma kadar hoče, pride kadar hoče, dela kar hoče, govorim malo v narekovajih, ampak da bi bolj začutili ta drugi pol pokorščine. Potem pa pride recimo nekdo v samostan, mu pokažemo enega izmed vozlov, pa pravimo, to pa je pokorščina. Pa on pravi, kaj pa to pomeni? To pomeni, da boš poslušal predstojnika. To ni tako preprosto, kot se sliši, ali pa ko razlagamo vozle na tem našem pasu. Ampak bolj, ko sem se poglabljal v to temo, bolj sem odkrival pomen pokorščine in pa lepoto pokorščine. Tako v osnovi dajem velikokrat primerjavo pokorščina v svetu. Najlažje razumemo po mojem pokorščino v vojski. Tam so oficirji, ki so eni nadrejen drugemu, vse dol do vojske. In tam poslušaš, razumem in narediš tisto, kar je on rekel, predstojnik rekel, oficir rekel, ne glede na to,
ti je všeč ali ti ni všeč. Ne? Ampak tam ni tega duhovnega elementa, ni v ozadju Boga, da bi nekdo rekel, jaz bom pa tega oficira zaradi Boga poslušal. Tam to je vojska, to je stroj in če hočemo, da bo ta stroj funkcioniral, mora biti civilna pokorščina, bom rekel. Na drugi strani pa redovništvo gre čisto za nekaj drugega. Jaz se za posvečeno življenje, za redovništvo odločim zaradi Boga. Bog me je poklical. In v Svetem pismu piše, da je vsaka oblast od Boga. Pomeni, jaz bom sledil Bogu in bom v tej luči sprejel tudi vsakega predstojnika, ker želim uresničevati Božjo voljo. Ko začnemo razmišljati v tem kontekstu, dobi tudi pokorščina malo drugačno vsebino in pa je lahko tudi spodbuda za mladega človeka, da se odloči in da gre na to pot in da bo sprejel tudi predstojnika. Sveti Frančišek Asiški gre tako daleč, da pravi, da je treba poslušati do konca. Logično bi bilo, da če predstojnik greši, da ga več ne poslušaš. Frančišek pravi, poslušaj ga, ne poslušaj ga samo v primeru, če bi ti naročil nekaj, kar je greh. Takrat ga ni trebaš poslušati, ampak gre v tej ljubezni do predstojnika tako daleč, da pravi, tudi takrat ga ne zapusti. Ne? In tu se mi zdi, da je en velik izziv pokorščen tudi v kontekstu duhovnega življenja. Torej pokoren biti, poslušen zaradi nekega višjega cilja, kot pravite, kako pa Bog gleda na to? Ali je pred Bogom morda največje zasluženje prav to, da si ti kot redovnik, redovnica ali pa duhovnik poslušen svojemu predstojniku, čeprav bi ne vem kaj drugega lahko velikega naredil, ampak vseeno si poslušen pa tistega ne izvedeš. Je pred Bogom to večje zasluženje kot tisto, kar bi ti morda na zunaj po tvojem uspel narediti večjega? Jaz bi izhajal iz same poklicanosti. Če Bog pokliče, da tudi to milost pa to moč, da mi lahko na ta klic odgovorimo. In ta poslušnost je potem tudi v tem kontekstu. Če gledamo zgodovino pokorščine, se tudi ta v stoletjih spreminjala. Od tiste tako imenovane slepe pokorščine, pomeni, kjer tebe praktično ni bilo, ker je tako, predstojnik razmišlja namesto tebe in če on naročil, da popoldne sadimo solato s koreninami ven in pa v glavnem obrnjeno, si pač to naredil, ker je to predstojnik rekel, ne. Jaz bi rekel, da danes pokorščina veliko bolj v duhu neke demokracije in pa pogovora in pa dialoga. Ja. In je tu vedno, jaz vem, mogoče je bilo biti predstojnik, da ne govorimo samo strani podrejenega, nekoč lažje kot danes, ravno zaradi tega dialoga, ker se ta nivo spremenil. Danes lahko redovnik, redovnica pove, kar misli, utemelji ali pa dobro utemelji in s tem spravi v škripce tudi predstojnika. Ne? In je tu res iskanje Božje volje velik izziv za enega in drugega. Tako da jaz ne bi tako postavljal hierarhično ali pa preveč hierarhično nad pa pod, ampak v občestvo. Ne nazadnje, to, kar zdaj govoriva, je čisto v duhu sinode. Papež to zelo, zelo močno zdaj poudarja, vabi, spodbuja pogovarjati se in iskati podobo obličje cerkve za jutri. Kaj pa v primeru, ko denimo ni poslušnosti strani podrejenega, da tako rečem, ne? Čeprav ste vi rekli, da se ne bi šli te hierarhije ali pa da bi tako gledali na pokorščino, pa vendar denimo, da nekdo zelo ruši neki red, ni poslušen, ali so tudi kakšne sankcije potem strani predstojnikov ali kako je to, ali se to kar prepušča Bogu, da bo on potem poračunal, da tako rečem, ne?
Zelo dobro vprašanje. Mogoče bi bilo boljše, če bi zdaj na mojem mestu sedel kakšen predstojnik ali pa kakšen, ki je imel tako izkušnjo. Nimam nobenega takega živega primera iz življenja pred očmi, ampak po mojem je tako postopensko kot v Svetem pismu, ne, da najprej opozoriš na 4 oči, potem pa so kakšni vzvodi, kjer lahko, bom rekel, ne sankcioniraš, ker se mi ne zdi to kaznovanje najprimernejši izraz, ampak človeku, ki ima težavo s pokorščino, da mu pomagaš, da pride do spoznanja ali pa, ne vem, z nekim kompromisom ustvariti pogoje, da bo lahko on še naprej živel in uresničeval svojo poklicanost, svoje poslanstvo, svoj misijon, apostolat. Današnji svet vse bolj in bolj hlasta po neki svobodi, ne? Ali se vam zdi ta tema pokorščine sploh še aktualna danes? Je aktualna, zaradi tega, ker je to način izpolnjevanja Božje volje. In takrat, ko človek odgovarja na Božjo voljo po tej poti, predpogoj je, da si poklican, ima tudi eno sporočilo za ta svet. Ker res, mi živimo v svetu, ki si želi veliko svobode, pa prostosti, pa da se jaz lahko odločim, pa delam, kar mislim, da je dobro. Na drugi strani pokorščina, ki na prvi pogled omejuje človeka, ampak po drugi strani ga tudi razbremeni. Ko sem jaz v duhu pokorščine, ko živim to in ko na drugi strani odmrem samemu sebi ali pa odmiram samemu sebi, potem lažje uresničujem tudi to pokorščino v svojem življenju, ki mi odpira neka vrata, ki jih v svobodi ni. Mislim na italijansko redovnico sestro Elviro Petroci, ustanoviteljico skupnosti Cenacolo za odvisnike od drog, alkohola in drugih odvisnosti. Mislim, da je čakala 10 let na dovoljenje svojih predstojnikov, da je lahko odprla prvo skupnost. V tem času pa molila, ne? Kako gledate na to? Vendarle ima človek neke darove, ki mu jih je Bog dal, neke interese, da bi se uresničil v življenju, da bi nenazadnje tudi napredoval z darom, ki mu ga je Bog dal, ne? Kot beremo v Evangeliju, ne? Nekje, da bomo odgovarjali za darove, ki smo jih dobili, če jih nismo podvojili in potrojili in tako naprej, ne? Da smo se potrudili v tistem, da bi kaj napredovali. Kako gledate na to? Ali je bolje poslušati v takem primeru ali kreniti po svoje? Dobro vprašanje. Pri duhovnem človeku velikokrat pride do trka 2 logik. Človeška in Božja. Človeška in evangelska. In v tem primeru gre točno za ta trk. Na eni strani je človek, jaz sem prepričan, da sestra Elvira velikokrat se ujela v te človeške pasti, pa razmišljala po človeško ali pa mogoče celo iskala rešitev te situacije, svoje situacije po človeško. Po drugi strani pa Božja logika je Božja, evangelska je evangelska. In bolj, ko je človek duhoven, bolj, ko je prepojen z evangelijem, lažje išče ravnotežje med tema 2 logikama ali pa napetostima. Potem pa kot tretje bi pa rekel, da skoraj sem gotov, da v tej situaciji ni bila sama. Da je imela kakšnega dobrega duhovnega spremljevalca ali pa nekoga, ki je šel z njo skozi po tej poti, teh 10 let, da lahko ona potem v duhu čakala, ker čakanje pa lahko tudi čakanje, lahko pa tudi duhovna priprava. Ona je verjetno v tem času zorela in se pripravljala, tako da ko je prišla, ko se je prižgala zelena luč, da lahko v miru naredila ta korak naprej. No, sadovi tega so zelo vidni v njenem življenju, ne? Kajti do danes ima preko 60 bratskih skupnosti in hiš po vsem svetu, ne? Tudi v misijonih in več tisoč mladih, denimo, ki se zelo učinkovito odvajajo odvisnosti. Ne? Res je.
po njih sadovih jih boste spoznali. In takih svetnikov je veliko, ki so pokazali veličino v tem potrpežljivem čakanju. Tudi mati Terezija, ko je zapustila prvotno redovno skupnost in preden je ustanovila svojo novo, je trajalo nekaj časa, ne? Ampak človek mora znati čakati. Ne gre samo za trening živcev, ampak gre tudi za trening duha. Ko smo omenjala mlade, kako gledate na mlade danes? Kje vidite izzive za delo z mladimi? Mladi, moje poslanstvo je bilo tako, da sem bil skozi z mladimi. Kot bogoslovec sem bil med mladimi, potem sem delal s srednješolci, potem sem delal z bogoslovci, zdaj sem na fakulteti med študenti, tako da so mi mladi generacijsko skoraj bliže, kot pa njihovi starši, ki so dejansko moja generacija. Tako da je to en svet, ki mi je blizu. Veliko o teh mladih razmišljam, tudi o današnjem. Zelo hitro znamo dati črno-bele ocene. Niso taki, kot smo bili mi, so drugačni, mogoče so kdaj leni, niso za ta svet in tako naprej. Jaz bi rekel, bodimo pošteni in jim dajmo tisto vrednost, ki jo imajo. Danes imamo veliko dobrih mladih, ne nazadnje tudi v okviru cerkve, koliko skauti naredijo dobrega, njihovo poslanstvo, njihovo delo, njihov angažma v življenju. Potem recimo eni animatorji oratorijev, to je duhovna velesila tej. Veliko delo, je? Veliko delo, recimo. In še veliko drugih skupin, kjer so ti mladi vključeni razna gibanja. Tako da mladi imajo svoj naboj. Kar pa je recimo težava pri mladih, pa ne samo pri mladih, pa je ta doba, v kateri živimo. Zdaj v zadnjem času se veliko pogovarjamo, pa razne okrogle mize, pa seminarji o tem svetu ekrana. Ekran je tisti, ki nas je na neki način razbil ali pa razpršil našo pozornost. Mi preko ekrana dobimo toliko informacij, da postanemo razpršeni. Čisto in pa tudi te informacije, ki prihajajo, vsaka informacija želi biti zanimiva in pomembna. To pomeni, če jaz temu sledim, jaz lahko od jutra do večera samo... Spremljaš aktualnosti, ne? Tako, aktualnosti ali pa recimo, kaj vse mi lahko lajša življenje in mladi niso v inkubatorju, da ta svet ne bi prišel v njihov svet in so prav tako velikokrat zgubljeni, pa veliko je odvisnosti od teh stvari. In se mi po drugi strani zdi kot izziv za delo z mladimi, kako oziroma kje jim priti naproti, da bi jim lahko podali roko, da bi jim lahko pokazali polno življenje tudi z malo manj ekrana. Prav to razmišljam. Kakšen je odnos mladih do duhovnosti? Mnogi mladi si mislijo, da bi, če bi se približali Bogu, denimo, bi izgubili kakšne privilegije v svojem življenju, užitke tega sveta. Ali imate uživanje tega sveta in duhovnost, torej Bog, kaj skupnega? Ja, različni smo. Ne samo mladi, eno drugega, recimo starši, ki imajo več otrok, pa je to ista kri, ista vzgoja, ista streha, ista hrana, DNK in tako naprej. In vidijo tako veliko razliko med enim in drugim otrokom. Jaz mislim, da to že v izhodišču. Zdaj, duhovnost in pa užitki tega sveta. Če se jaz postavim na pravo izhodišče razmišljanja, mi je vse jasno. To, kar sem prej rekel, Bog me je poklical v življenje in kar imam, kar živim, mi je dal On. Mi podarja, iz dneva v dan mi On podarja vse to. Vsak dih, ne nazadnje, ne? Tako. A še potem lahko napetost med svetom, v katerem živim, ki mi je ves podarjen in na drugi strani recimo duhovno življenje, ki je prav tako samo neki moj odgovor na to povabilo, da pridemo bliže Gospodu, da pridemo bliže Bogu. To pomeni, jaz živim in sem hvaležen, do konca hvaležen za to, da lahko živim na takšen način, na drugi strani pa, da rečem Bogu da in posvetim svoje življenje tudi kot mlad človek enemu
duhovnemu vzdušju v svojem življenju. Ne vem, da živim v tej zavesti, Bog me ima rad. Se vam zdi prav to, ta zavest, to poglabljanje tega zavedanja v mladih, poučevanja o teh stvarih, morda bistveno za njih? Ja, jaz pravim, mi ustvarjamo pogoje. Zrhljamo zemljo ali pa pripremo vrata ali pa odpremo vrata. Vse ostalo Bog naredi. Všeč mi je tista misel, pa ne vem, ali je to kakšnega svetnika ali papeža, ki je rekel, na duhovni poti moramo mi narediti samo prvi korak. Vse ostalo Bog naredi. 99 korakov naredi Bog. Ne? In pomagati ljudem, mladim ljudem, odpreti to lepoto, ne? Da začutijo. Ker jaz veliko krat, ali v spovednici, ali pa v pogovori, ljudi potolažim, pa rečem, veste, vi ste svoje naredili. Vzgajali ste jih, molili ste skupaj z njimi. Ne nazadnje, tako po njihovem, pripeljali ste jih do zakramentov, spodbujali ste jih in so odšli. Oni popotnico imajo, nikoli pa ne veste, kdaj se jih bo Bog dotaknil in da bodo prišli nazaj pa rekli, Gospod, tukaj sem. Dobro. Ste visokošolski učitelj, profesor na Teološki fakulteti v Ljubljani, kot smo že dejali, predstojnik katedre za pastoralno in oznanjevalno teologijo. Katero je glavno področje vašega predavanja? To je aplikativnost. Študentje na naši fakulteti študirajo različna področja, filozofija, moralka, zgodovina, filozofija in vse te stvari. Pri naši katedri pa delamo na tem, kako to prevesti v življenje. In naše področje, ta aplikativnost, se mi zdi tak velik izziv v svetu, v katerem živimo, ki se spreminja, ki ima vsak dan kakšne druge izzive, kako predstaviti cerkev, poslanstvo Jezusa, Boga v današnjem svetu kot del tega sveta. Da ne bo to nekdo rekel, pa to je srednjeveška cerkev, pa ne. Hvala Bogu, da imamo tako tradicijo, da imamo tako zgodovino. Ampak ja, iskati ta vstopna mesta, poleg formalnih stvari, sveta maša, pisarna, obredi, vse to je bolj ali manj formalno. In tam imamo tiste ljudi, ki jih imamo. Tukaj pa iskati vstopna mesta tudi na kakšnih neformalnih področjih, recimo preko umetnosti, preko glasbe, preko lepote vstopiti ta Božji svet. Ker zato še današnji človek odprt, on rad vidi nekaj lepega. In če vidi nekaj lepega, bo mogoče lahko naredil potem tudi naslednji korak, pa se vpraša, čakaj, odkot pa ta lepota? Ne? Tako da z eno besedo bi rekel aplikativnost, iskanje mesta v današnjem svetu ali pa iskanje mostu med neko teorijo in pa našim življenjem. Mesta v današnjem svetu. Kakšno mesto pa vi pripisujete Teološki fakulteti v našem slovenskem prostoru in kaj prinaša slovenskemu človeku? Povratna informacija študentov Teološke fakultete je zelo pozitivna in zelo visoko cenjena. Pomeni zelo življenjska. Se spomnim, pred leti na izpitu je bila ena gospa, študentka, ki je povedala, s cerkvijo nima nič, da ni tako vzgojena, ampak jo je pač pot in pa prijatelji so jo pripeljali na teološko. Pa moji predmeti so na koncu fakultete, pomeni, ona ni bila en semester na fakulteti, je bila so dobo Teološke fakultete in je govorila o fakulteti v superlativih. Sem prepričan, če ne bi tako mislila, glede na to, da njen odnos, glede na odnos do cerkve, da bi povedala iskreno. In je povedala res zelo lepo in dobro. Tako da je to en doprinos cerkve slovenskemu človeku. Mu pomagati, ovrednotiti življenje, odkrivati lepote tega verskega življenja in pa umestiti v življenje ali pa preko cerkve v življenje v Sloveniji. Edina težava je, mi navdušujemo mlade za študije na Teološki fakulteti, druga težava pa je zaposljivost zaenkrat. Če bi to bilo urejeno, bi bilo veliko lažje.
Ker danes navdušiti nekoga, da bo študiral teologijo, pa da 5 let, 6 let študira teologijo, pa nima neke realne možnosti za zaposlitev, je težko. Ampak se tudi na tem področju stvari premikajo in iščemo možnosti. V teh časih se zelo intenzivno ukvarjamo v katoliški cerkvi sinodo v naših skupnostih. Vi ste že omenili sinodo. Kje pa vidite prihodnost cerkve, pastorale, nas kristjanov v prihodnosti? Ob tem se velikokrat spomnim na patra Marka Rupnika, ki je v neki priložnosti razlagal, kako se je pripravljal na izdelavo enega mozaika v Ameriki. Poskušal razmišljati o prihodnosti kristjanov, krščanskega življenja in je pristal pri evangeliju. Luč, kvas, sol. Tako da mi prehajamo ali pa smo zdaj v enem intenzivnem obdobju prehoda z ene masivnosti, mase, veliko ljudi, množica k manjšim občestvom. Kar ni minus, to ni slabo. Ker če tako pogledamo tudi čas, ki je za nami, upam, da je čas pandemije in korone za nami, je ta proces samo pospešil. Nekaj se je premaknilo, neke stvari so se prečistile in jaz mislim, da je to prihodnost. Ljudje, ki se bodo zavestno odločali za to, da živijo svojo vero, svoje krščanstvo. Mogoče samo v oklepaju, zdaj v Parizu, ko spoznavam francosko življenje cerkve ali pa vernosti, me presenetilo dejstvo, da je tam v zadnjih letih pojav mladostniškega katehumenata. Pomeni, ogromno mladih se odloča za katehumenat, za prejem sakramentov, na tisoče. Tako da je za cerkev tam velik izziv, kako odgovoriti na ta pojav. Moraš vzgojiti spremljevalce, tudi duhovnike, tudi cerkev se mora pripraviti na to dinamiko življenja v cerkvi. In mislim, da mogoče je tudi to en izmed vidikov prihodnosti cerkve na Slovenskem. To je zelo zanimivo za Francijo, ta podatek, ne? Kajti po drugi strani pa gledamo, kakšen je upad vernikov in da rušijo katedrale, denimo, ki jih več ne vzdržujejo, ker ni vernikov, ne? Res je. Na eni strani sem se pogovarjal, sem bil na enem pogovoru na sedežu francoske škofovske konference in je gospa rekla, gremo proti dnu. Življenje cerkve in vere v Franciji, gremo proti dnu. Ampak istočasno imam občutek, da se začenja renesansa. Nekaj novega se rojeva in tam, kjer se to rojeva, gre za res. Gre za res. Ni to formalnost, da bo nekdo rekel tako mimo grede, ampak imaš občutek, ljudje, ti, ki so, ta sol, to zrnje, ki je, hočejo nekaj z njegovo pomočjo narediti. Gospod profesor, prinesel sem si vašo knjigo. Namreč leta 2015 ste izdali knjigo z naslovom Malo pa že. Zanimiv, če že ne nenavaden naslov. Zakaj ravno tak naslov? Zanimivo je bilo, ko sem se dogovarjal z urednikom glede te knjige. Me je vprašal, kaj pa naslov? Sem rekel, Malo pa že. Pa on pravi, ne, mislim, kakšen bo naslov knjige? Pa sem rekel, ne, Malo pa že. Pa me skeptično pogleda, pa pravi, a je to še odprto? Sem rekel, z moje strani je odprto, ampak vsako poglavje se konča z besedami malo pa že. Kot rdeča nit, malo pa že, tako da je potem naslov zmagal. Kakšno je sporočilo knjige? Sporočilo je čisto tako, utrip življenja. Stvari, katere srečujemo iz dneva v dan, veselje, žalost, modrost, pogum in take stvari, so bile zapisane ob koncu dneva. Takrat, ko je človek že utrujen, sem sedel za računalnik in sem si priklical kakšno od teh pojmov, ki z njim operiram vsak dan. Pa govorim, pa pridigam. To ni znanstvena razprava, to ni znanstvena knjižica. To je čisto tako poskus zapisa iz srca za srce.
pomeni zapis, to sem doživljal, v tem trenutku tako gledam na to stvar, malo sem poskušal povezati s svojim življenjem in namen, sporočilo je bilo prebuditi ta čustva pri drugih. Ob eni izmed predstavitev se spomnim ene gospe, ki je rekla, da je jokala ob tej knjigi. Pa sem v prvem koraku sem pomislil, a sem res kaj takega napisal, da bi se človek lahko razjokal. Pa rekla, ne, vaša knjiga je odprla toliko mojih spominov in iz mojega življenja. Evo, prebujati v srcih ljudi dobroto, na kratko. Zanimivo, da v teh vaših zapisih nenehno obstaja neko vaše samospraševanje. Ali je to samospraševanje pomembno za človekovo duhovno življenje? Gotovo, gotovo. Svetospoved je spraševanje. Zvečer, ko greš spat, pa pregledaš dan, je neke vrste spraševanje. Ne vem, prelomnice življenja je neko spraševanje, je neko vrednotenje, je neko tehtanje. In jaz mislim, da to pogoj ali pa predpogoj za naslednji korak. Ko jaz odkrijem nekaj lepega v svojem življenju, lahko potem po spraševanju to nadgradim. Če ni v redu, delam pač na tem, da tega ni ali pa da je čim manj, ampak vsekakor malo pa že je pomembno. No, ob koncu se nekje tudi sprašujete, ali ste sami dovolj preprosti, če ne komplicirate v svojem življenju. Ali se vam zdi, da je to kompliciranje odvečno ali pa da je to neka slaba odlika človeka? Jaz bi rekel, da bi povezal kompliciranje kar z duhovnostjo. Človek lahko začne zelo hitro komplicirati, ko gradi na sebi, ko misli, da je vse od njega odvisno, da je od njegove pameti, od njegovih mišic in se zapleteš zelo hitro v kompliciranje. Če pa si sposoben izročanja, prepuščanja, da rečeš, Gospod, tukaj sem, stori, naredi. V tistem trenutku pa marsikaj odpade. Všeč mi je zdaj v zadnjem obdobju tudi rek, ki pravi, manj je več. Manj je več. Pomeni, ni treba vsega. Lahko je manj, pa bo tisto imelo večjo težo ali pa bo prišlo bolj do izraza. Ali pa še drugi izraz, smo v studiu, pa reflektorji, pa fokus, pa kamera. Tudi mi imamo duhovni fokus, ki ga mi usmerjamo kam. In jaz se lahko tudi v tem usmerjanju fokusa si zakompliciram svoje življenje. Na koga ste mislili, ko ste se podali pisati to knjigo? Komu je namenjena? V prvi vrsti za eno samo refleksijo, drugo pa odprtemu človeku, ne bi rekel starostno, ampak nekomu odprtemu. In mi je bila res všeč ta misel, prebujati v drugem človeku dobroto, lepoto, en optimizem. Veliko berete. Kako gledate na branje danes v času tolikih ekranov? Imate morda kakšno knjigo, ki bi jo posebej priporočili tudi našim gledalkam, gledalcem? Sveto pismo je tako ali tako. Knjiga številka 1. Spodbujam branje Svetega pisma. Ljudem rečem, berite. Pa rečejo oni, ne razumemo vsega. In takrat je moj odgovor, berite, ker tisto, kar vam želi Bog povedati, po Božji besedi, vam bo kristalno jasno in čisto. To je recimo ena spodbuda glede branja Svetega pisma. Drugače pa sem razmišljal o tem, res rad berem, mogoče imam premalo časa in rad berem knjige tako, da jo vzamem v roko. Veliko knjig sem prebral tudi z ekranov, ampak ne morem primerjati tistega, ker rad začutim knjigo, pa debelino knjige. Knjiga, če priznamo, ima tudi svoj von in vse to vpliva na to počutje. Knjiga prinaša en mir, eno zadovoljstvo. Sem pa pomislil, če bi moral nekomu svetovati ali pa recimo tudi takemu, ki ni vsako nedeljo pri maši, bi mu predlagal recimo, da prebere knjigo Koliba, ki govori
o enem takem doživljanju Boga na en simpatični način. V ozadju je sicer ena klinična smrt ali pa tisto doživljanje prehoda iz življenja v večnost, ampak ja, to je ena taka knjiga, ki ima eno tako vsebino, ki da človeku misliti. Vi ste človek enega posebnega reda, da tako rečem. Po eni strani delo, študij, predavanja in tako naprej, po drugi strani pa znate najti tudi prosti čas, kot Jezus vabi, naj se umaknemo malo zase. Ne? Znani ste že leta dolgo kot rekreativni športnik, sodelujete v nogometni ekipi slovenskih duhovnikov PAX, ne le v Sloveniji, tudi po drugih državah ste hodili, kaj ne? Ja, nogomet od otroštva rad igram in sem vesel, da je to kompatibilno, da gre skupaj. Ker vas je to uvedel vaš oče, ni bil on trener? Ja, tudi in igral je za Dravo svoj čas, takoj po drugi svetovni vojni in je bil vesel, da je imel nekoga za brcanje. Drugače pa ta PAX in ta duhovščina, pa ta druščina, mi je všeč, da gre to skupaj naše poslanstvo, duhovnik, predavatelj, na drugi strani pa stvari, ki jih radi delamo. In ta evropska prvenstva po različnih državah sveta, Evrope, je ena taka lepa priložnost. Pridemo skupaj duhovniki, to nas pride tam recimo do 200 duhovnikov, smo skupaj. Potem igramo nogomet. Na igrišču se ravno ne vidi, da smo duhovniki, ne, ampak... Kaj to pomeni, ste bolj borbeni kot drugi? Ja, v žaru igre smo res zelo tako v igri. Potem pa tudi ko potujemo po teh državah, si organizatorji prizadevajo, da nam pokaže tudi del svoje dežele ali pa kakšno romarsko svetišče. En dan imamo romarski dan, tako da gre za prepletanje. Biti duhovnik, biti športnik in pa videti kaj lepega. Po drugi strani pa ste tudi navdušen kolesar. Izkoriščate kolesarjenje tudi kot obliko pastorale. In kako izgleda ta vaša kolesarska pastorala? Veliko kilometrov je za menoj in potem sem začel razmišljati, kako bi jaz to povezal svoje veselje, svoj prosti čas tudi s pastoralo. In smo začeli organizirati kolesarska romanja poleti. Teden, 10 dni, 2 tedna in tako smo s kolesi romali v Asizi, v Rim, San Giovanni Rotondo, Medjugorje, Częstochowa. To so res bila taka romanja, kjer smo prepletali napor, pa želja, pa včasih lakota, molitev, evangelij. Zjutraj, preden smo sedli na kolo, smo prebrali evangelij dneva, sredi dneva, zvečer smo imeli mašo, ki so bile res naše, take kolesarske maše, ko smo si vzeli čas. Te destinacije, ki sem našteval, so vse romarske, nisem rekel, ne vem, Stuttgart ali pa manj romarska mesta. Tako da se mi zdi, da je šlo pri teh kolesarskih pastoralnih podvigih za eno sobivanje, učiti se biti blizu. Ker mi, ko pridemo skupaj, mi smo dobri igralci. Mi lahko zaigramo en odnos. Ko si pa ti z nekom 10 dni in ko ti je vroče, pa ko si utrujen, pa pokažeš tisti svoj pravi obraz. Ne? In takrat rasti kot občestvo je lepota. Kaj pa supanje? Tudi zato ste se odločili, ne? Je nekaj posebnega ta vodni šport, ne? Ki bi naj menda razgibal večino mišic v telesu. Res je. Zato se moram zahvaliti svojemu župniku v Zalogu. On me je navdušil in zdaj smo res ena taka superska druščina. Lani recimo sem naredil na supu 950 km. Vi imate veliko časa tudi za razmišljanje na supu, ne? Točno to. Ker tam je tako, če želiš klepetati, lahko klepetaš. Na cesti je zelo težko voziti vzporedno. Na supu lahko veslaš skozi en ob drugim in se pogovarjaš. Ampak smo ugotovili, da nam odgovarja tudi odmik. In na morju, rekah imaš ogromno prostora, se lahko umakneš in greš sam. Ne? In
To je čas za molitev, za meditacijo, razmišljanje. Marsikakšna pridiga ali pa kakšna ideja za kakšno predavanje se rodi na supu, ali pa recimo lani smo obsupali celo Istro, od Umaga do Pule pa nazaj proti Rijeki in se spomnim, ko smo od Pule supali proti Rabcu, je potem na desni strani otok Cres, ne? In tam sem preživel 1 leto v novicijatu in se mi je odprl film. Jaz mislim, da sem 2 uri, skoraj dan za dnem obnovil, kako je bilo, kako smo takrat doživljali, kako danes gledam na ves ta čas. Čeprav ste nam skozi ta najin pogovor podelili zelo veliko bogatih misli, pa vendar za konec morda še kakšno zaključno misel našim gledalkam in gledalcem. Sedaj smo pred veliko nočjo. Jaz bi kar izhajal iz velike noči. Kristus je vstal in v tem je naša lepota biti kristjan, da bi bili veseli kristjani, da bi bili optimisti in da bi to veselje prinašali v ta svet. Ne samo z oznanjevalno besedo ali pa z besedo, ampak s svojim življenjem, da bi ljudje rekli, kdo pa so to, ali pa kaj so pa to za eni, da so drugačni, da bi bili taki kristjani, da bi bili provokacija za svet, v katerem živimo. Hvala vam za to lepo misel, ki paše pravzaprav na vaše življenje, kajti vi ste prav takšen, kolikor vas poznam že toliko let, da ste zmeraj nekako hoteli biti veseli kristjan, optimist in vstajenski kristjan, ne? Najlepša hvala za povabilo in za ta pogovor in pa vse dobro tudi vsem gledalcem televizije Exodus. Hvala, ker ste bili naš gost in hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost.